Ljubljeni otroci, gotovost upanja je naslov današnje kateheze, ki jo je imel papež Frančišek med redno splošno audienco na Trgu svetega Petra. Izpostavil je, da vsak človek potrebuje ljubezen. Ljubezen je tista, ki odstrani žalost in osamljenost, sloni pa na ljubezni Boga, ki človeka vedno prvi ljubi. Obstaja nekdo, ki je v nas vtisnil prvobitno lepoto, ki je noben greh, nobena napačna odločitev ne bo mogla v celoti odstraniti. Mi smo pred Božjimi očmi vedno male fontane, iz katerih teče dobra voda. Nihče med nami ne more živeti brez ljubezni, je papež začel katehezo. Pademo lahko v strašno zasužnjenost, če mislimo, da si je ljubezen treba zaslužiti. Morda velik del tesnobe sodobnega človeka izvira ravno iz tega. Verjeti, da nismo močni, privlačni in lepi in se torej nihče ne bo ukvarjal z nami. Mnoge osebe danes iščejo vidnost samo zato, da bi zapolnile notranjo praznino, kakor da bi bili osebe, ki večno potrebujejo potrditve. A si predstavljate svet, kjer vsi moledujejo, da bi pri drugih vzbudili pozornost, nihče pa ni pripravljen zastonj imeti rad drugo osebo. Zdi se sicer človeški svet, a v resnici je to stvarnost pekla. Mnogi človeški narcisizmi nastanejo iz občutka osamljenosti in tudi osirotelosti. Za mnogimi vedenji, na videz nerazložljivimi, se skriva vprašanje, je mogoče, da jaz nisem vreden, da bi me kdo poklical po imenu, da bi torej bil ljubljen, kajti ljubezen vedno kliče po imenu, je dodal papež. Ko ni in se ne čuti ljubljenega najstnik, lahko pride do nasilja, je nadaljeval sveti oče.